Tako. Skratka, dobrodošli. Za začetek mogoče na hiter predstavim današnji program. Za uvod bom, jaz prihajam iz Inštituta Jožef Štefan in bom na kratko predstavila možnosti, ki jih služba, v kateri sem zaposlena, izvaja oziroma nudi oziroma kakšne so možnosti za sodelovanje z Inštitutom Jožef Štefan, predvsem v smislu obiska šol med šolskim letom, dneva odprtih vrat, tedna odprtih vrat in ostale aktivnosti, ki jih izvajamo v obliku raznih evropskih projektov, kot so naprimer STEM for Youth, pri katerem smo skupaj z raziskovalci razvili 9 kemijskih programov, ki so jih potem lahko tako osnovne kot srednje šole uporabljale pri svojem pouku za popestritev pouka. Potem pa bomo nadaljevali s predstavitvijo zanimivih in aktualnih tematik za srednje šole in tudi predstavitev možnosti za sodelovanje. V nadaljevanju pa bomo potem še poslušali predstavitev aktualnih raziskovalnih rezultatov in sicer odličnih v znanosti. Na koncu predstavitev pa bo tudi dovolj časa, da boste vprašali vsa vprašanja. Jaz predlagam, da počakate in napišete vprašanje v chat, pa bomo potem ob koncu pregledali ta vprašanja in skušali na njih odgovoriti. Tako. Na kratko o Inštitutu Jožef Štefan. Ustanovljen je bil leta 1949 kot fizikalni inštitut. Na naslednjih letih se je kar nekajkrat preimenoval do leta 1969, ko se je preimenoval v današnji naziv Inštitut Jožef Štefan. Štefan deluje na dveh lokacijah in sicer na Jamovi cesti 39 ter v reaktorskem centru v Podgorici. Naš inštitut se imenuje po enem najboljših matematikov in fizikov, po Jožefu Štefanu in v okviru tedna oziroma dneva odprtih vrat tudi slavimo njegov rojstni dan, ko vrata odpremo splošni javnosti in predstavimo, kaj se na inštitutu dogaja, kaj razvijamo, kaj raziskujemo, da si lahko vsi posamezniki, ki so zainteresirani, ogledajo naše delo. To je nakratko bi omenila, da prihajam iz službe za projektno informatiko, organizacijo strokovnih dogodkov in konferenc, nakratko U9. To so moji sodelavci. Mi skrbimo med drugim tudi za povezovanje s šolami in skrbimo za obiske šol, za dan odprtih vrat, teden odprtih vrat, izvajamo pa tudi razno razne evropske projekte in se vključujemo v razne inicijative povezovanja šolstva in raziskovalcev. Na kratko, kot je že iz imena, ukvarjamo se precej z dogodki, tako dogodki odsekov, kot lastnimi dogodki, kot dogodki inštituta, kot celote. Udeležujemo se razno raznih dogodkov in sejmov, na katerih predstavljamo Inštitut Jožef Štefan in možnosti sodelovanja z nami. Pripravljamo pa tudi razne promocijska gradiva za splošno in strokovno javnost. Sedaj pa omenim glede obiskov Inštituta Jožef Štefan med šolskim letom. Ravno ta teden bomo sprejeli prvo šolo na obisk. Obiske organizirane skupin, se pravi šol, sprejemamo med šolskim letom. Nekje od oktobra do junija sprejmemo eno šolo na teden in ta obisk navadno traja 1 uro in 15 minut, ko se predstavijo 3 različni raziskovalni odseki. Na teden zaradi organizacijskih možnosti lahko sprejmemo do 45 obiskovalcev, sprejemamo pa skratka ob četrtkih med 9 in 15 uro. Če kogarkoli od prisotnih učiteljev, če je zainteresiran za obisk, predlagam, da nam pošljete elektronsko sporočilo na elektronski naslov, ki je tukaj naveden, isobiski@is.si in se bomo dogovorili za obisk. Omenim naj, da je že kar nekaj
terminov zasedenih, ker je kar velik interes šol, tako osnovnih kot srednjih, za obisk. Potem imamo pa dan odprtih vrat, ki bo prihodnje leto to potekal 23. marca v soboto. Dan odprtih vrat je načeloma namenjen predvsem posameznikom, otrokom, družinam, starim staršem in ostalim zainteresiranim. Obiski se začnejo ob 9. uri in je tudi organiziran avtobusni prevoz med lokacijo na Jamovi 39 in reaktorskim centrom, in na obeh lokacijah izvajamo dan odprtih vrat, in je to povezano, in si lahko obiskovalci ogledajo obe lokaciji in programe, ki so tam pripravljeni. V letu 2020 mislim, da je ena redkih situacij bila, ko je dan odprtih vrat odpadel. Potem smo leta 2021 organizirali dan odprtih vrat na daljavo. Zdaj od leta 2022 pa ponovno dan odprtih vrat poteka v živo. To je tudi spletna stran za več informacij, kjer so navedeni točni programi, pa kdaj se začne in ostale podrobnosti, ki bi vas lahko zanimale. Potem je pa tudi teden odprtih vrat. Teden odprtih vrat je med tednom, ki se potem zaključi z dnevom odprtih vrat, in v tednu odprtih vrat sprejmemo pa eno šolo na dan in do 45 obiskovalcev. Obiske pa enako kot med šolskim letom sprejemamo med 9. in 15. uro, ko se obisk tudi zaključi. Za več informacij je tukaj spletna stran in že prej omenjen elektronski naslov isobiski@is.si, kjer dobite vse podrobnosti, kako šole napovete oziroma pošljete prošnjo za obisk na Inštitutu Jožef Stefan. Kot omenjeno že prej, poleg teh aktivnosti, dogodkov, ki jih izvajamo za šole, izvajamo pa tudi kar nekaj drugih aktivnosti. Sodelujemo veliko evropskih projektih, ki spodbujajo raziskovanje, znanstveno delo, laboratorijsko delo. Eden takih je bil, kot že omenjeno, STEM for Youth, ki je spodbujal zanimanje mladih za znanstveno-raziskovalno delo. Konkretno je Inštitut Jožef Stefan v sodelovanju pač z našimi raziskovalci smo pripravili 9 kemijskih programov s področja kemije, ki so bili prilagojeni tako za osnovne kot srednje šole in so jih potem učitelji lahko uporabljali kot popestritev pri svojem delu. Če koga zanima, je tukaj spletna stran, si lahko ogleda oziroma nas kontaktira in mu bomo poslali konkretno povezavo. Ti programi so še vedno na voljo in so še danes aktualni, jih lahko učitelji, ki bi želeli to uporabiti, uporabite pri svojem delu. Sicer se pa vključujemo v razne druge inicijative, kot je Znanstival, kot je Evropska noč raziskovalcev, v zadnji petek v septembru. Tako kot mnoge raziskovalne inštitucije po Evropi, je tudi Inštitut Jožef Stefan sodeloval pri Evropski noči raziskovalcev in smo imeli večer odprtih vrat in predstavljali različne raziskovalne odseke in njihovo delo. Toliko na hitro z moje strani. Če na hitro sedaj mogoče kakšno vprašanje, sicer bi pa kar predala besedo naslednjemu predavatelju in bomo na vsa potencialna vprašanja odgovorili na koncu. Tako. Pozdravljeni, samo trenutek, da najdem predstavitev. Kole se vidi? Super, ja. Ja. Še enkrat lepo pozdravljeni. Jaz sem Rok Žitko, sem raziskovalec na področju kvantne fizike na Inštitutu Jožef Stefan. Zdaj bi pa malo na kratko povedal področje kvantnih tehnologij, kaj točno prinašajo, kakšne so nekatere izmed naših aktivnosti, pa tudi kako to skušamo predstavljati širši javnosti. To bo tako, no, na kratko, potem bo pa besedo prevzel kolega Sergej, pa bo nekaj povedal tudi o didaktiki kvantne mehanike za srednješolce. Najprej bi pokazal tole prosojnico, s katero rad začnem svoje predavanja.
In sicer gre za to, da še pred, recimo, sredini prejšnjega stoletja si niso mogli predstavljati, da bi kdaj lahko imeli možnost opravljati poskusov z posameznimi osnovnimi gradniki materije, recimo s posameznimi elektroni ali pa atomi. Ne, to se mi zdelo nekako čisto nepojmljivega in zato sem tudi mislil, da ti razni paradoksi v kvantni mehaniki niti niso tako zelo pomembni, ne, ker na koncu eksperimenti dela z velikimi količinami snovmi. Snovi. No, potem pa se je seveda fizika močno razvila, najavljale so se nove eksperimentalne metode in prišli smo tako daleč, da lahko danes brez težav pravzaprav manipuliramo s posameznimi kvantnimi sistemi, ki ohranjajo svoje kvantne lastnosti. In to je potem še v novem obdobju pripeljalo do tega, da bi se dal morda iz tega celo narediti kakšne naprave, ki bi delovale na povsem novih principih. No, zdaj, o katerih pojavih govorimo, ne, predvsem gre tu za superpozicijo stanj, pa recimo za kvantno prepletenost, ampak ne bi se zdaj spuščal preveč v detajle. Kar je pa morda zanimivo, ne, torej, v katero smer danes razmišljamo kot možne uporabe, je pa to, da se da na teh principih izdelati zelo natančne ure, kar je pomembno za meteorologijo. Znamo tudi generirati zelo. Recimo, zelo naključna števila, ne? Torej takšna, ki so popolnoma nenapovedljiva in znamo tudi fizikalno pokazati, da jih je nemogoče vnaprej napovedati. Potem se sestavlja razne sisteme za distribucijo šifrirnih ključev, no pa danes imamo tudi že prve majhne kvantne računalnike. Zdaj pa kar pa si nekako predstavljamo v bližnji prihodnosti, da bodo te kvantne računalnike seveda postajali vedno večji. Želja je tudi, da bi se takšne naprave v neki bližnji prihodnosti uporabljalo za simulacije drugih kvantnih sistemov, recimo molekul, ne, kjer so možni preboji na področju raziskav materialov ali pa kakšnih farmakoloških učinkovin, ali pa kakšne take bolj praktične stvari, kot so recimo inercijska navigacija. Ne, torej, to bi bila naprava, ki bi nam omogočila navigacijo recimo v tunelih pod vodo ali pa znotraj stavb, skratka tam, kjer nimamo dobre povezave s sateliti za navigacijo. Med aktivnosti v Sloveniji je ena, ki bi jo vsekakor rad omenil, projekt SIQUID. Tukaj gre za projekt izgradnje neke pilotske mreže za izmenjavo šifrirnih ključev, ki bo povezala nekaj akademskih ustanov pa nekaj ministrstev v Ljubljani. Razmišlja se pa tudi potem o povezavah s sosednjimi državami, pa nekako v drugi fazi tega projekta se bo verjetno tudi nekje v bližini Ljubljane postavila optična zemeljska postaja za varno šifrirano komuniciranje preko satelitov. To je en tak večji projekt, v katerega so vključene fakultete za matematiko in fiziko, IOS, potem eno podjetje, Beyond Semiconductor, pa še dve službi. Potem izmed pomembnejših aktivnosti na našem inštitutu je morda vredno omeniti laboratorij za hladne atome, ker se atome nekako upočasnjuje, pa potem ujame v pasti in na koncu lahko potem dejansko izvajamo poskuse z manjšimi količinami atomov, recimo ustvarja se Bose-Einsteinov kondenzat ali pa se trka gruče atomov, pa se opazuje interferenčne pojave. No, poleg teh akademskih aktivnosti se pa ukvarjamo tudi z promocijo tega področja, torej vsega kvantnega, tako znanosti kot raznih tehnoloških aplikacij. In v ta namen vsako leto priredimo več dogodkov, tipično v mesecu aprilu, ker je 14. april bil nekako proglašen za svetovni kvantni dan. Tako da okoli 14. aprila imamo potem tradicionalno neko delavnico za dijake. Lansko leto recimo je bila neka, da še je bila bolj online, ampak je bila delavnica na temo programiranja kvantnih računalnikov. Letos je bilo pa v živo na inštitutu na temo optičnih sestav. No, poleg tega imamo pa potem še nekaj bolj takih akademsko relevantnih predavanj. Tipično imamo enega predavatelja, ki predstavi nekaj bolj znanstvenega, pa še kakšnega drugega predavatelja, ki predstavi morda bolj te družbeno relevantne vidike. No, morda par besed o tem, kar smo recimo letos počeli. Tukaj je bila ideja, da dijakom predstavimo najprej nekaj osnov kvantne fizike, da smo jim pokazali nekaj laboratorijev,
Predvsem pa so dobili možnost, da so sami se malo poigrali z optičnimi napravami. In sicer naredili so štiri poskuse, en se imenuje kvantna radirka, to je neka postavitev, kjer lahko se svetloba obnaša ali kot valovanje ali kot delci, pač glede na to, kako so, kakšna je eksperimentalna postavitev. Potem so generirali naključna števila na kvantno zanesljiv način. Potem so preizkušali, ali se da nekako zaznati predmet, ne da bi ga zares pogledali v nekem smislu. Pa še poskusili so, kakšen je ta princip, s katerim se da varno razpošiljati šifrirne ključe. No, v ta namen smo na inštitutu kupili nekaj takšnih demonstracijskih kitov, ne, ker se potem sestavi neko optično postavitev, te stvari pridejo tudi z navodili. Da v praksi bilo pa tako, da je pri tem sodelovalo nekaj mladih raziskovalcev, pri vsake takšne postavitvi pa so potem dijakom predstavili, zakaj točno gre, potem pa so lahko še dijaki malo tele knofe pritiskali, pa malo spremenjali fokus in nastavitve teh aparatur. Tako da je bil dogodek kar uspešen. Da, poleg teh dogodkov pa smo seveda zainteresirani tudi za sodelovanje še v drugih oblikah, tako da vsako leto pol tudi predlagamo, kakšne bi bile drugačne oblike sodelovanja, recimo s šolami ali pa knjižnicami, in smo tudi na voljo za kakšne nasvete na tem področju. Tako da to je to z moje strani, zdaj pa predajam besedo Sergeju. Hvala. Ja, pozdravljeni torej še z moje strani. Zaslon se dobro deli? Se, hvala. Ok, dobro. Jaz se že leta ukvarjam z poučevanjem kvantne mehanike v srednjih šolah. Jaz sem trdno prepričan, da je to popolnoma izvedljivo. In zato se s tem ukvarjam. Glavno vprašanje, ne, je seveda v kontekstu kvantnih tehnologij, o čemer se danes pogovarjamo, ne, je, ko dijak pride iz srednje šole, ne, kam gre naprej, ne, ima kar dobre ideje o, ne vem, fiziki, kemiji, matematiki, neki celo o strojništvu in tehnologiji, ne, kvantni tehnologiji pa bolj nekrat ja. Ne. Zakaj? Jaz zato, ker ničesar o tem pravzaprav ne sliši v srednji šoli. Ne. Zdaj, če pogledamo evropski učni načrt, ne, bom rekel, to je iz več držav, večinoma v Evropi, nekje v Kanadi pa Avstraliji, tole pokrivajo, ne, in od tega mi pokrivamo tole. Ne. Tako da nekoliko zaostajamo, kot vidite, ne, za kolegi iz Evrope, Kanade in Avstralije. In tale del, ne, ki ga ne pokrivamo, se pravi ta drugi del, je kvantna, se pravi, tale valovna funkcija. To je mogoče nekoliko zahtevno in mogoče niti ni nujno, da se pokrije, ker ni tako neposredno vezano na kvantne tehnologije. Tisti spodnji del je pa NOS, ne, Nature of Science, se pravi narava znanosti. To je, kako znanstveno raziskovanje poteka. Kvantna mehanika je polna enih sklepov in zaključkov, ki izgledajo protiintuitivni in kot tak je zelo pomembno, da sledimo znanstvenemu postopku in se držimo pač pravil tega, da potem smo prisiljeni pravzaprav sprejeti neke sklepe, neke modele, če hočemo opisati to, kar dejansko opazimo, pa tudi, če izgledajo protiintuitivni. In to se meni zdi ena velika zmaga človeškega razuma, da premaga to intuitivnost, s katero štartamo. Zdaj, kako pa lahko kaj naredimo v zvezi s tem? Ne, seveda, prenova učnega načrta je bila idealna varianta, ampak vemo, da v nov učni načrt bo šlo kar nekaj zanimivih stvari, vključno z okoljskimi stvarmi in malo bolj splošno družbenimi, kar je zelo koristno. Ne. Tako da ne vem, koliko je za pričakovati od prenove učnega načrta. Ne. Druga možnost so pa izbirni predmeti. Nekatere šole ponujajo to možnost, da imajo dodatno uro fizike na teden in v takem primeru se da v to dodatno uro fizike dati en tak kurs kvantne mehanike. Jaz osebno ta kurs izvajam od leta 2014 na gimnaziji Poljane in od lani na gimnaziji Vič. Seveda je nevzdržno, da bi jaz po vseh šolah v Sloveniji ta kurs osebno izvajal, zato je moja velika želja, da bi se ta kurs
da se bi za ta kurs izobrazili učitelji, ki bi ga potem tudi lahko izvedli oziroma svojo različico tega kurza izvedli na svojih šolah. Kaj se na, aha, prvo vprašanje, izvedljivost. Ne? Sem prepričan, da učitelji se najprej vprašate o izvedljivosti tega kurza. Zahteva približno 6 ur. 8 ur, če greste skozi vse aktivnosti zelo podrobno pa zelo počasi, ampak tudi z veliko aktivnostmi je še vedno 6 ur popolnoma dovolj. Celo 4 se da stlačiti, če se človek zelo, zelo, zelo potrudi, ampak bi odsvetoval. Kako uspešni so dijaki pri teh aktivnostih? Glede na to, da gre za aktivno učenje, njihova uspešnost pri aktivnostih popolnoma sami, če jih nič ne usmerjate in jih pustite popolnoma primer samo z navodili, okoli 70%. Se pravi nekje med 50 in 100, odvisno od zahtevnosti posamezne aktivnosti. Seveda, če pomagate zraven, potem bo uspešnost toliko boljša. To pomeni, da v najslabšem primeru polovica skupin pride do zaključka sama, polovici skupin bi bilo pa treba pomagati. Kaj se naučimo? Ne, zdaj bom šel na hitro skozi te elemente tega kurza, samo zato, da boste videli, kako izgleda, da boste imeli malo občutek, kolikšna je ta grozna zahtevnost kvantne mehanike, ne, ki se jo vsi bojijo in zakaj je še ni v učnem načrtu. Torej, mi bomo delili s polarizatorji, to je tale slikica spodaj desno, ki jo vidite, ki nekako simulira nek polarizator. Ampak isto zgodbo se da spelja tudi s Mach-Zenderjevim interferometrom, ki je tle na sliki, ki ga je prej tudi že Rok pokazal, pa tudi z drugimi sistemi, s spinskim sistemom, z dvojno jamo, logika je zelo podobna povsod, sam sistem je drugačen. Torej, prvo opazovanje, navpično polarizirane fotone pošljemo skozi navpično polariziran polarizator, dobimo vse ven, vodoravne skozi navpičen, ne dobimo nobenega ven. Pošljemo skozi poševnega, dobimo pol ven. Iz tega najprej pridemo do enega osnovnega vzorca, če je kot med polarizacijo fotona in polarizatorja nič stopin, pride vse ven, če je 45, pride pol ven, če pa 90 stopin, ne pride pa nič ven. In zdaj si bomo s tem vzorcem pomagali naprej. In vidite, da smo tam že dodali neke zelene črte, ne, na tisti naš seznam, kaj smo se naučili. Ne. Čeprav ta zadeva ne pokriva valovne funkcije, je dvonivojski sistem, zato dodajam tudi spodaj pod tabelo črte, ker dvonivojskega sistema sploh ni v tej tabeli. Ne? Še vedno pokrije nekatere elemente tega, kar pokrijejo druge z valovno funkcijo. Potem naslednji poskus, ki ga bomo izvedli, to je samo videti, da tudi poševno polarizirani fotoni skozi navpičen ali pa vodolaven polarizator pride pol ven, tako kot smo že ugotovili iz vzorca. Postavimo hipotezo. Tudi jaki običajno postavijo hipotezo, da poševno polarizirani fotoni so nekako sestavljeni iz navpičnih in vodoravnih. Zdaj pa se učimo o naravi znanosti, ne? Se pravi, zdaj smo postavili hipotezo. To je prva stvar. Naslednja stvar. Zdaj vhodne podatke zamenjamo s hipotezo in spremenimo poskus. Se pravi, zdaj bomo naredili drugačen poskus. Polarizator je zdaj poševno polariziran in na levi strani imamo hipotezo našo. Torej, če damo poševno polarizirane fotone po naši hipotezi na polarizator, mora na drugi strani priti ven kaj. In zdaj moramo to napovedati. Iz pravil, ki smo se jih do zdaj naučili, vemo, da od vodoravnih jih bo prišla pol, od navpičnih jih bo prišlo pol, se pravi, od vseh štirih bo sta prišla na drugi strani dva. In smo se že naučili napovedovati verjetnost. Okay? To je zdaj napoved na podlagi naše hipoteze. Potem je čas, da izvedemo poskus, zamenjamo v vhod, ne, zdaj, če vidite, to je bila hipoteza, ne, dejanski vhod so pa poševno polarizirani fotoni. Zamenjamo vhod s dejanskim vhodom, pogledamo, kaj pride ven, ne, to je pa zdaj izid poskusa in ven nam pridejo vsi. Se izid ujema z našo napovedjo? Se ne. Torej, naša hipoteza ni pravilna. Ne. In to je po moje prvič, ko dijaki v večini šol doživijo situacijo, ko hipoteza, ki jo uradno obravnavamo v šoli, ni pravilna. Ne? In se naučijo o tem, da so hipoteze nedokončne, da je treba hipoteze testirati, da nikoli niso popolnoma testirane, ne? Da še vedno lahko pogruntamo novo hipotezo, ki bo boljša, ne? Če slučajno naletimo na poskus, ki se ne izide, ki se ne ujema z napovedjo in tako dalje in tako dalje. Ne? Torej, zdaj smo se naučili, da moramo tvoriti nov model, ne? Nov model, po katerem poševno polarizirani fotoni niso mešanca na navpičnih in vodoravnih.
nekaj novega, temu rečemo superpozicija. Ne, in smo se naučili naenkrat tri stvari, kako delamo z modeli, kreativnost, ker moramo nov model pogruntati, ne, se pravi, to ni mešanca, to je nekaj drugega. Ne. In za tiste, ki poznate tole zadnjo črto, ne, superpozicija v primerjavi s statistično mešanco, veste, da je to zelo, zelo pomemben element kvantne mehanike. No, zdaj pa še zadnja stvar. Zadnja stvar je pa merjenje, učinek meritve. Ne, se pravi, če pogledamo, če damo dva taka polarizatorja, ne, pa na eni strani zgoraj imamo vhod na opično polarizacijo, spodaj imamo vodoravno polarizirane fotone, pošljemo skozi poševne polarizator dvakrat, na koncu dobimo vse skozi. Se pravi, vprašamo se, kaj je prvi polarizator naredil s fotoni in glede na to, da so skozi ta drugi polarizator vsi prišli, moramo sklepati, da so bili poševno polarizirani, ker samo v tem primeru bodo prišli vsi skozi. Torej, smo se še naučili, kaj polarizator naredi s fotoni, ne, da ne samo, da jih spusti polovico skozi, ampak celo spremeni jim polarizacijo. Ne. In to je povezano z učinkom meritve oziroma tako imenovanim kolapsom valovne funkcije, ne, včasih temu rečejo. Ne. Skratka, kot vidite, ne, sem šel zdaj v zelo, zelo kratkem času skozi cel kup enih izredno pomembnih elementov kvantne mehanike. Pravim, da 6 ur ne, rabim za tole narediti v šoli, ne, z aktivnostmi, takimi, kot ste jih tukaj videli, ne, seveda veliko počasneje. Ne. In na koncu ne, se lahko še malo poigramo. Tole je sistem za kvantno kriptografijo, tak kot ga imajo na inštitutu. Ne. Tole je pa naš simulator tega sistema. Ne. Se pravi, s temi preprostimi pripomočki lahko simuliramo prenos kvantni prenos ključa in vidimo točno, kako zdaj vsi ti elementi, ki smo se jih naučili, delujejo, da nam omogočajo varen prenos kvantnega ključa. Zakaj je prisluškovanje nemogoče, oziroma če se prisluškuje, bo tisti, ki sprejema ključ, takoj vedel, da je bilo prisluškovano in tako dalje. Vse z eno tako preprosto igrico. Ok, ponavljam, zadeva je izvedljiva, jaz jo izvajam že več let in kaj so naši plani za naprej? Ne? Naši plani za naprej, tist glavni plan je izvesti nek kurs za učitelje, v katerem bi usposobili učitelje, da podoben kurs izvedejo sami. Naša velika želja je, da bi ta kurs bil njihova izvedba, se pravi, da učitelji, ki se odločijo sodelovati v tem, bodo sami razvili svoj kurs, tak kot je njim všeč. Seveda lahko vzamejo našega, nič narobe, ampak naša velika želja je, da jim omogočimo, da sami naredijo kurs na tak način, kot se njim dopade, mogoče celo spremenijo kontekst in mi jim bomo seveda znotraj tega izobraževanja pri tem pomagali. To je načrt za prihodnje in seveda še poglobiti sodelovanje z inštitutom in s kolegi, ki se ukvarjajo s kvantnimi tehnologijami, zato da bomo prišli do situacije, ne, kjer na koncu šolanja dijaki bodo imeli kot možnost za naprej tudi kvantne tehnologije. Bodo vedeli, kaj to je. To je to od mene. Super. Hvala. Hvala. Zaenkrat sicer nimamo vprašanj, ampak če imate kako vprašanje, vas vabim, da ga kar zapišete v chat ali pa počakate na konec vseh predstavitev. Hvala Roku, hvala Sergeju za predstavitev. Zdaj bi pa nadaljevali z naslednjo predstavitvijo, Junoš in Nina. Pozdravljeni. Živa. Sprdelila je ekran. Dajte mi samo povedati, se v redu vidi, a ne? Ne, ni v prezenter opcija. Aha. Je treba najprej deliti, pa najprej... Ja. Ok, tako levo. Zdaj pa v redu vidite, a ne? Ja. Ja, lepo pozdravljeni, zdaj najprej v mojem imenu, potem kasneje bo še kolega Junoš prevzel besedo. Midva bova pripravila kratko predavanje, taka mini šola umetne inteligence in umetna inteligenca v šoli. Zdaj v prvem delu bom jaz malo povedala čisto tako zelo, zelo, zelo kratko, zelo, zelo kratek povzetek o tem, kaj se pri nas na odseku dogaja, to se pravi, kaj se v zvezi z umetno inteligenco recimo dogaja pri nas na inštitutu, na našem delu. Junoš bo pa potem povedal pa ta drug del, kako bi se umetna inteligenca lahko uporabljala v šoli. Zdaj, ta prva stvar, ki je ta umetna inteligenca in strojno učenje. Ne, to sta dva pojma, ki se precej pojavljata v javnosti. Zdaj, strojno učenje je ena taka
podkategorija umetne inteligence, ni pa to čisto ista stvar. Ne. Umetna inteligenca je ideja, da se stroji nekako naučijo obnašati, tako posnemati neko človeško mišljenje, in zdaj strojno učenje je samo eno od teh pristopov, da pridemo do tega. Zdaj, jaz sem se pri tem, da bi poskušala razložiti tako v grobem, kaj strojno učenje je, obrnila na eno najbolj pogosto omenjenih umetno inteligentnih entitet trenutno, in sicer na ChatGPT. Na ChatGPT, in sem ga vprašala, kaj to strojno učenje je. In mi je odgovoril, da strojno učenje je postopek, pri katerem računalnik samodejno pridobiva sposobnost učenja iz podatkov in izkušenj brez eksplicitnega programiranja. Ne? In zdaj to se zdi meni še vedno ena taka zelo visoko leteč opis, kljub temu, da sem jaz kar trikrat postavila vprašanje, kaj točno želim od njega, in da mi je kar sedemkrat, kot lahko vidite, odgovoril, kaj se njemu to, kako bi on to odgovoril, ker jaz prve šestkrat mogoče nisem bila najbolj zadovoljna. Ampak nekako ideja strojnega učenja je, da si izberemo nek cilj, ki bi ga radi napovedali, neko stvar, ki bi jo radi napovedali iz podatkov, imamo potem tudi neke podatke in potem poskušamo najti neke povezave, ki bi se iz teh podatkov naučil napovedati cilje. Ne? In ideja je, da mi potem na nekih podatkih se naučimo, kako pride do tega cilja, ko temu sistemu, ki ga imamo, pokažemo neke nove podatke, on sam pove, kaj bi pa zdaj ti cilji lahko bili, te ciljne spremenljivke. V grobo imamo, kadar to delamo, nekako dve glavni množici, rečemo temu train pa test set, to se pravi množica za treniranje pa množica za testiranje. Pri tej množici za treniranje izberemo nek algoritem, to so ponovadi neki prednastavljeni algoritmi, lahko tudi kaj svojega napišemo, da se naučimo nekih zakonitosti tega ground truth-a, kot mi temu rečemo, oziroma nekih temeljnih resnic, in se potem naučimo napovedovati te silne spremenljivke z nekim modelom, ki je nekako skupek algoritma in podatkov, ki jih je ta algoritem videl. Ne? In ko temu modelu potem pokažemo nove podatke in jih on napove, mi preverimo, kako dobro so se te nove napovedi, ne, ta drugi zeleni stolpec, kako dobro se obnašajo glede na temeljno resnico te testne množice, ki smo si rezervirali. Ne. Zdaj, nekako na dveh korakih upravljamo to evalvacijo. Ne. To je zdaj tisto, če se spomnite iz prejšnjega slajda, ko sem jaz kar trikrat postavila vprašanje, ker sem ugotovila, da mogoče pa moje vprašanje ni bilo najboljše, in potem kar sedemkrat rekla, ok, mogoče to še ni najboljše, da jih poglej, če lahko najdeš še kakšno drugo rešitev. Ok, zdaj pa kaj se v zvezi s tem dela na našem odseku? Ne? Mi dva zivno še prihajamo z odseka za inteligentne sisteme, ki je eden od štirih odsekov pri nas, ki se ukvarjajo nekako s področjem umetne inteligence. Razdeljeni smo v grobom v tri skupine, ambientalno inteligenco, agentne in multiagentne sisteme ter računsko inteligenco. Imamo pa projekte, ki se nekako prepletajo na različnih, nekako vsa ta področja prepletajo. No. Zdaj, ena stvar, ki so rekla, bi jo mogoče omenila, je nek projekt, ki ga smo ga zdaj ravno začeli, ampak je ideja njega, da bomo napovedovali kronične bolezni v odrasli dobi, pri čemer bomo uporabljali podatke iz mladosti. Zdaj, zakaj sva rekla, da bi to uporabljali, je to zato, ker bomo pri tem uporabljali tudi podatke za SLOfit, ki mislim, da je učiteljem dobro znana, ne? Ker to je ta sistem športno-vzgojnih kartonov, ne? Kjer potem poskušamo iz nekih začetnih podatkov napovedovati, kako bo nekdo rastel, kako bo nekdo glede na to, kako je zdaj, kakšno ima zdaj težo, mogoče kako bo pri 16 letih tekov, mi bomo šli pa potem še enkrat rek naprej, pa bomo rekli, aha, nekdo, ki ima take in take in take lastnosti, bo potem
bomo poskušali še tok naprej in bomo rekli, da mogoče bo ta človek pri 60 letih imel povečano verjetnost za razvoj diabetesa ali pa nekaj podobnega. Ta druga stvar, ki bi jo mogoče tukaj omenila, je področje, no, s katerim se ukvarjamo, je tudi neko prepoznavanje aktivnosti. In tukaj imamo en tak zelo konkreten izdelek, ki ga ponavadi tudi v šolah, kadar pridejo šole na obisk, pokažemo v živo. In sicer je to ura za zaznavanje padcev, ne? Zdaj, če se spet vrnem na enega izmed onih prvih prosojnic, to je primer tega, ko mi pokažemo sistemu cel kup nekih podatkov in rečemo, če podatki izgledajo tako in tako, je človek padel, če podatki izgledajo tako in tako, pa ni padel. Ne? Ideja je, da se je to potem ugradilo na uro, ki potem, kadar zazna padec, tudi pokliče na pomoč. Zdaj, tukaj imamo en kratek video, ki ga pokažemo tudi v šolah, za primer tega, no? Ko ura pokliče na pomoč. Ja, to je recimo primer takega pametnega agenta, ne, to so ti agentni sistemi, ki se odziva na informacije iz okolja. Potem ena izmed stvari, kjer tudi uporabljamo umetno inteligenco oziroma bolj konkretno neke odločitvene sisteme, je bil projekt Urbanite, kjer so se ukvarjali predvsem s tem, kako zapirati recimo ulice v nekih središčih mest, bilo je v igri nekaj evropskih velemest, zato da bi recimo poskušali bodisi zmanjšati nek izpust CO2 ali pa da bi mogoče poskušali zmanjšati neko zgoščenost v mestu, katere ulice ob kateri uri zapreti, zato da bi te stvari recimo poskušali nadzirati. Potem je še en projekt, ki je pa mogoče ne tako zelo, za razliko od vseh ostalih, ki so bili nekakšni evropski projekti financirani, je bil kot nekak tak hobi projekt kolegov, mogoče tudi ena taka spodbuda za vaše dijake, ker mogoče bojo se v čem takem najde kakšna ideja. In sicer fantje so si naredili eno tako robotsko roko, ki bo z njimi igrala briškolo. In zdaj tukaj noter je cel kup nekih algoritmov umetne inteligence. Ne? Zdaj najprej si ta robot pripravi tri karte, tamle na tisto prozorno podlago, kot vidite. Potem vse te tri karte analizira. Iz spodnje strani navzgor je neka taka kamera. Ta robot, zdaj tista kamera to analizira, zdaj robot pogleda, kaj je njegov nasprotnik, katero karto je odvrgel, se odloči, katero izmed svojih treh kart bo on odvrgel, odvrže karto, pač nekdo pobere, vzame novo karto, na novo preveri, kakšno je zdaj njegovo stanje kart v rokah in ko nasprotnik vrže novo karto, še enkrat preračuna, kaj bi pa zdaj bilo najbolj švršt, glede na to, kaj ve, da je še v kupčku, kaj lahko pobere za naprej in tako naprej. To je tak mogoče malo bolj zabaven projekt, ampak navzven ima pa noter zelo, zelo, zelo veliko kompleksnih elementov z področja umetne inteligence. Zdaj še zadnja stvar, ki bi se jo pa mogoče dotaknila, je pa ta neka računska inteligenca, to je pa zdaj so pa neki algoritmi, ki mogoče niso tako vezani na tisto strojno učenje, ko smo ga prej omenjali, ampak slonijo na nekih optimizacijskih, evolucijskih algoritmih. Recimo primer bi bil, če bi se želeli zgraditi model, kako najti najboljši kompromis med nekimi stroški, pa tehničnimi lastnostmi, pa vplivi na okolje. Ne? Zdaj, seveda želimo zgraditi najbolj trden in najbolj stabilen tunel, hkrati pa ne želimo preseči nekega proračuna, ki ga imamo na voljo.
In tukaj pridejo zdaj v igro, tako kot sem prej rekla, ti evolucijski algoritmi, ki nekako delujejo na podlagi evolucije. In sicer začnemo z nekim naborom rešitev, iz teh rešitev, z nekim naborom kandidatov za rešitve, bom tako rekla. Iz teh se izbere nek nabor najboljših, ki se jih poimenujejo starši. Ti starši se potem med sabo križa, mutira, pač tako kot evolucija deluje. Pridejo potomci in potem ti potomci nadomestijo začetno populacijo, in potem se ta krog ponavlja, dokler ne preživijo samo najboljši, in pridemo do nekih najbolj optimalnih rešitev. Ne? Zdaj, primer tega, kako smo mi to uporabljali v praksi, je bil v času epidemije. Zdaj, sicer to je že krepko za nami, ampak kljub vsemu je to stvar, ki se bo mogoče še kdaj vrnila v kakšni drugi obliki. In sicer mi se nismo toliko ukvarjali z napovedovanjem, ampak smo bolj gledali, kako nastaviti te protiukrepe, a ne, zato da bo čim manjše število okužb, pa da hkrati ne bodo ukrepi prestrogi iz nekega socialno-ekonomskega vidika, a ne. In zdaj, tukaj je bil ta evolucijski algoritmi, so laufali so potekali v ozadju. Začeli smo z nekimi predlogi, kako bi za naslednje 3 tedne napovedali, nastavili te protiukrepe, potem so se pa te stvari preračunavale. In zdaj, če pogledate na tem grafu desno zgoraj, imate čisto desno spodaj neko rešitev, kjer je vse zelo sproščeno in imamo potem zelo visoko število okužb. Po drugi strani imate pa levo zgoraj na tem istem grafu nek all max, taka črna oznaka, kjer imamo pa zelo, zelo, zelo stroge ukrepe, pa zelo malo okužb, ampak tako stroge, da potem to že vpliva na socialne in ekonomske vidike. In zdaj mi se probamo pa pri teh naših rešitvah, teh evolucijskih algoritmov, čim bolj približati te spodnji točki v tem grafu desno zgoraj. To je zdaj to na kratko okrog tega, pardon, okrog tega, kar se dogaja na našem odseku. Zdaj v tej točki bi pa besedo predala Junošu, ki bo razložil še drugi del predstavitve. Ja, živjo, lep pozdrav tudi z moje strani. Jaz bom povedal nekaj o tem, kako bi se umetna inteligenca lahko uporabljala v izobraževalnem sistemu. Naj pa kar takoj povem, da nisem za to ravno strokovnjak, tako da vzemite to, prosim, kot neke ideje ali pa predloge, ne pa končnih resnic. Kar se tiče uporabe umetne inteligence v izobraževanju, na to temo še ni prav veliko raziskav. Tukaj sem navedel eno publikacijo sicer od UNESCO, ki je že 2 leti stara, ampak lahko si preberete več na to temo, če vas zanimajo prav raziskave v tem viru. Se pa govori o 3 povezavah med učenjem in umetno inteligenco. Prva povezava je učenje z uporabo umetne inteligence, druga je učenje o umetni inteligenci, se pravi kot del kurikuluma, in tretje je priprava na umetno inteligenco, se pravi priprava učenk in učencev na bodočnost, v kateri pač predvidevamo, da bo umetna inteligenca precej v ospredju in tudi nadomestila nekatere poklice. Zdaj, če začnem z učenjem z umetno inteligenco, se mi zdi, da na tem mestu je še največ, bi rekel, rešitev razvitih. Ja, tukaj sem en seznam dodal, lahko kar ga pokažeš. Se pravi, imamo spet 3 različne nivoje, kjer lahko umetno inteligenco uporabljamo v šoli. Prvi nivo je podpora sistemom, se pravi samemu izobraževalnem sistemu. Tukaj lahko govorimo o recimo vodenju nekih seznamov učenk in učencev, recimo lahko si pomagamo pri selekcijskih postopkih na srednje šole z nekimi sistemi odločanja, se pravi, gre za podporo pač šolskemu sistemu. Drug nivo je podpora učenkam in učencem pri pač procesu izobraževalnem in ja, kot sem rekel, obstaja več
recimo aplikacij, ki so namenjene temu. Tukaj sem dal par primerov, pa tudi povezav, ampak ja, nimam pa izkušenj z njimi, tako da niso to priporočila samo za neko referenco, če vas zanima. Se pravi, prvi način je adaptivno učenje, to je že sicer zelo stara ideja, po mojem še starejša od umetne inteligence. In ideja je v tem, da se pač prilagaja nivoju znanja neke učenke. Ja, inteligentni sistemi tutorstva naj bi tudi preverjali znanje sproti, se pravi med samim učenjem in na podlagi odgovorov prilagajali vsebine, ki jih pač ali pa naloge, ki jih dodeljuje. Autotutor je na dialogu temelječ sistem. To se mi zdi, da je neka sokratska metoda, če se ne motim, in ja, deluje približno z nekimi vprašanji in odgovori, torej učenka lahko tudi zastavlja vprašanja in obratno, a ne pri preverjanju znanja. Potem imamo avtomatsko ocenjevanje veščin pisanja, no ti sistemi so precej dobro že razviti, sicer veliko boljše v angleščini kot v slovenščini, ampak se mi zdi, da tudi v slovenščini prihajajo na ustrezen nivo. In tukaj gre vse od preverjanja slovnice, pravopisa, pa tudi do slogovnih, recimo, izboljšav ali pa predlogov. No, potem najbrž poznate Duolingo, kjer gre za neformalno učenje, konkretno tukaj tujih jezikov. Ja, te aplikacije so kot Duolingo lahko narejene malo kot ena igra, ampak seveda imajo nek svoj učni načrt v ozadju, ki ni prilagojen šolskemu kurikulumu. No, nazadnje sem pa naštel še dve področji, za kateri nisem našel nekih razvitih sistemov. Tukaj gre recimo za strokovne oziroma tehniške predmete v srednjih šolah. Ti predmeti velikokrat vključujejo tudi neke praktične vaje in to se mi zdi, da otežuje uporabo umetne inteligence ali pa je vsaj težje jo nekako razširiti. Drugo področje je pa neko sodelovalno učenje ali pa na problem osredotočeno učenje, kjer je pač sam smisel v tem, da učenke in učenci sodelujejo med sabo, in tukaj mogoče pa sploh ni smiselno, da bi uvajali umetno inteligenco pri tem, ker se mi zdi, da gre za vrstniško učenje. No, nazadnje pa lahko tudi z umetno inteligenco podpremo učiteljice in učitelje. Tukaj sem našel samo en primer, to je en iskalnik virov za pač pripravljanje vsebin učnih ur. Ja, nisem pa našel kakšnih sistemov, ki bi prav konkretno naslavljali, pomagali pri pedagoškem procesu, recimo. Ok, zdaj to je bilo učenje z umetno inteligenco. O umetni inteligenci ne bom prav veliko govoril, ker se mi zdi, da tukaj obstaja zelo veliko enih spletnih tečajev, pravzaprav malo morje, ki pa so precej različne kakovosti in tudi namenjene različnemu občinstvu. Enega sem tukaj navedel, ki je pač pripravljen prav strani neke univerze, ker marsikakšen od teh tečajev je pa mogoče bolj splošno pripravljen. Ja, o umetni inteligenci, kot sem rekel, nisem strokovnjak na področju, recimo temu pedagoške umetne inteligence, tako da vsekakor bi morali to pripravljati tudi učiteljice in učitelji, a ne v sodelovanju s strokovnjakinjami. Tako da se bom kar premaknil, ja, na zadnjo točko, ki je priprava na umetno inteligenco. Tukaj se pač veliko govori o teh ponarejenih posnetkih, deepfakes se tudi reče po angleško. Se mi zdi, da je to pomembno že za otroke, a ne, še posebej pa kasneje v mladostništvu, da razumejo, da so pač neki posnetki lahko tudi ponarejeni in celo ne, dan danes je zelo lahko te posnetke narediti, tako da se da uporabljati vsakršno sliko ali pa video, ki ga objavimo na spletu.
In zdaj tukaj se tudi pojavlja vprašanje, ne, kaj je bolj pomembno. Ali je bolj pomembno razumeti umetno inteligenco, njeno delovanje? To je sigurno zanimivo in pomembno za to, da pri vzgajanju novih strokovnjakinj in strokovnjakov. Večina ljudi pa se bo srečevala z umetno inteligenco v vsakdanjem življenju. Zdaj, zato mogoče ni nujno, da bi razumeli tehnične detajle, vsekakor pa je dobro, da razumejo možne uporabe in tudi zlorabe konec koncev umetne inteligence. Tukaj bi omenil še dva pojma, to sta razložljiva umetna inteligenca in zaupanja vredna umetna inteligenca. Gre za to, da poskušamo pri prvi stvari razložiti algoritme, posebej algoritme odločanja, zakaj so prišli do neke odločitve, ker to namreč ni mogoče pri vseh modelih strojnega učenja ali pa umetne inteligence. Pri drugi stvari gre pa za to, da je pa mogoče nadpomenka te razložljivosti, se pravi, če želimo zaupati umetni inteligenci, moramo razumeti najprej, zakaj deluje, kot deluje, in pa hkrati tudi vedeti o samem procesu razvoja te umetne inteligence. No, ta dva pojma nista sicer prav povezana s šolo direktno, ampak lahko povem, da se o tem veliko govori v pač raziskovalnem svetu, tako da z tega vidika pa bi rekel, da se dela na tem, da bi umetna inteligenca postala bolj dostopna. Ja, za konec pa mislim, pa sem pripravil samo še nekaj vprašanj ali pa pomislekov, na katere nimam ravno odgovora, ampak mogoče bolj v razmislek. No, eno je, koliko je umetna inteligenca sploh inteligentna, ne? Se mi zdi, da pri ChatGPT-ju zelo dobimo vtis, da je to zelo inteligentna stvar, pri čemer pa se včasih izkaže, da tudi ni, ko malo bolj pobezamo v neko tematiko. Drugo vprašanje je, ali nam to lahko prihrani čas kot pedagoginjam, pedagogom. Namreč velikokrat slišimo kritike, da neka tehnologija, ki se uvaja, zahteva toliko velik vložka začetnega, da potem se vprašamo, a je res vredno nekaj novega upeljevati, če potem nismo prepričani o učinku tega. Potem, ja, kar se tiče, to sem omenil, prilagajanje vsebin učenkam in učencem, recimo prilagajanje učnega načrta bi bila ena taka možnost. Tukaj, kar se tiče samih metod, imajo zelo veliko zaledje, recimo, ja, tukaj sem napisal Amazon pa Netflix, vsi vemo, kako znajo te firme razviti algoritme, ki nam predlagajo, recimo izdelke, filme, karkoli že. In v tem smislu to ni nič zelo drugače, ker lahko bi tudi predlagali vsebine, ki učenko ali učenca zanimajo. Se pa tukaj vprašam, a je res vedno dober tok prilagajati posameznikom vsebine. Namreč tudi na Netflixu včasih postane človeku dolgčas, ko vidi same enake filme. Potem pa še par bolj splošnih kritik. Nekateri ti sistemi imajo nek zelo behavioristični pristop z nekim nagrajevanjem in v bistvu malo odvzemajo avtonomijo učenki ali pa učencu. Kot sem rekel, jih je malo more, predvsem teh spletnih tečajev, ampak niso nekako ocenjeni, kakšen imajo vpliv. In pa kot zadnja stvar, ki se zelo poudarja v literaturi, je, da če govorimo o umetni inteligenci v kontekstu izobraževanja, je zelo pomembno, da bi strokovnjakinje z področja umetne inteligence ali pa računalništva sodelovale s tistimi, ki dejansko izobražujejo. Namreč velikokrat se pojavijo neke rešitve, ki imajo sicer zanimive ideje in tudi so inovativne, ni pa nujno, da so zares uporabne v praksi. Tako da s tem bi jaz zaključil. Ja, moram se opravičiti, da bom kasneje moral iti, tako da ne bom na voljo za vprašanja, ampak Nina bo ostala tudi kasneje. Hvala. Super, hvala obema, zanimivo. Mogoče zdaj kar nadaljujemo, kot je planirano z predstavitvijo od Janje in Jana.
Pozdravljeni, upam, da me vsi slišite. Slišimo. Ja, ok. Lep pozdrav še z moje strani, sem Janja Vidmar, raziskovalka z Instituta Jožef Stefan in danes sem skupaj s kolegom Janom Hočevarjem, ki prihaja z Fakultete za kemijo in kemijsko tehnologijo Univerze v Ljubljani, predstavila pregled slovenskih študijskih programov z področja kemije okolja. Naj podarim, da vsi tukaj navedeni avtori smo tudi člani sekcije za okolje, ki je bila lani ustanovljena v okviru Slovenskega kemijskega društva. Glavno poslanstvo te sekcije je spodbujanje povezovanja, sodelovanja in izmenjave izkušenj med različnimi strokovnjaki z področja kemije, ki se ukvarjajo z okoljskimi tematikami, z namenom ozaveščanja splošne javnosti o razumevanju trenutnih aktualnih okoljskih problemov in tudi dolgoročno z namenom vključevanja okoljske kemije v nove učne vsebine v slovenskem izobraževalnem sistemu. Torej, na začetku bom samo na kratko govorila o pomenu kemije okolja na splošno in v kontekstu izobraževalnega sistema, potem povedala nekaj o motivaciji za izvedbo te študije ter o metodologiji, ki smo jo uporabili za zbiranje in analizo podatkov. Potem pa bo Jan predstavil rezultate te študije in sicer število in geografsko porazdelitev identificiranih študijskih programov, njihovo vsebino ter tudi zastopanost kemije in okolja v teh izbranih študijskih programih ter na koncu zaključil predstavitev z glavnimi poudarki ter tudi poudaril pomen te naše študije. Torej, glavni fokus je seveda kemija okolja oziroma tudi okoljska kemija, ki je ena izmed disciplin kemije, ki se ukvarja z opisovanjem izvora, transporta, reakcij, vplivov in življenjskega cikla kemijskih substanc v vodi, zraku, prsti, rastlinah, živalih in tudi človeku. Kemija okolja ima zelo pomembno vlogo pri razumevanju, pa tudi pri reševanju okoljskih problemov, ki so včasih zelo kompleksni. In zato je zelo pomembno, da opremimo bodoče generacije z potrebnimi znanji in spretnostmi z tega področja. Da je kemija okolja kot disciplina že uveljavljena v evropskem izobraževalnem sistemu, je pokazala raziskava, ki je bila izvedena leta 2014 v okviru Evropskega kemijskega društva. V tej raziskavi, katere članek lahko vidite tudi tukaj na tem slajdu, so vključili vse visokošolske študijske programe prve in druge stopnje po celi Evropi, vključno Slovenijo, ki ponujajo programe z tematiko okoljske kemije. Ugotovili so, da je kemija okolja prisotna v študijskih programih v približno 25% obstoječih evropskih institucij. Seveda, ker je od te študije minilo že skoraj 10 let, je v tem času veliko teh študijskih programov prenehalo delovati, veliko novih je tudi nastalo, zato smo se odločili, da naredimo ponoven pregled trenutnega stanja okoljske kemije v slovenskem izobraževalnem sistemu. Torej, namen tega je bil pripraviti pregled študijskih programov z področja okoljskih ved v Sloveniji ter tudi opredeliti vključenost kemije in okolja v izbranih študijskih programih. Z namenom seveda, da ponudimo na enem mestu informacijo, predvsem študentom in dijakom, ki jih zanimajo okoljske tematike in jim s tem seveda olajšamo odločitev za nadaljnji študij. V ta pregled smo vključili študijske programe na sekundarnem in terciarni stopni izobraževanja, to je vključevalo srednješolsko in visokošolsko strokovno izobraževanje ter visokošolsko izobraževanje prve, druge in tretje stopnje. In kot sem že prej povedala, študija je bila opravljena v okviru sekcije za okolje Slovenskega kemijskega društva. Torej, za podatke, ki smo jih torej potrebovali, pri tej študiji smo zbrali s pomočjo spletnih baz, ki so na voljo na spletnem portalu državne uprave gov.si. In na podlagi tega smo naredili dokaj obširen seznam ustreznih izobraževalnih institucij z ustreznimi študijskimi programi, ki vsebuje informacije, kot so recimo pridobljena stopnja izobrazbe,
pridobljeni znanstveni ali strokovni naziv, trajanje študijskega programa, potem vključili smo tudi kratek opis vsebine programa, raven izobrazbe zahtevan za opis na določen študijski program, jezik poučevanja ter lokacija študijskega programa. Ker smo želeli določiti tudi zastopanost kemije in okolja v teh študijskih programih, smo izračunili oziroma ocenili odstotek šolskih ur oziroma kreditnih točk, ki pripadajo določenemu predmetu z kemijskimi oziroma okoljskimi vsebinami. In v ta namen smo seveda potrebovali informacije, podrobne informacije o predmetnikih, ki pa smo jih dobili na spletnih straneh ustreznih izobraževalnih inštitucij. Tako, sedaj pa pridemo na rezultate, o katerih bo pa več povedal kolega Jan Hočevar. Tako da predajam besedo Janu. Lep pozdrav še v mojem imenu. Zdaj na tem slajdu vidite, da smo obravnavali, tako kot je že Janja povedala, tako študijske, torej srednješolske, višješolske in visokošolske izobraževalne programe, 10 iz srednješolskih, 10 iz višješolskih in pa potem preostanek je bilo pa visokošolskih izobraževalnih programov, skupaj jih je bilo 45. Zdaj, torej izobraževalni programi so pripadali različnim izobraževalnim ustanovam in nekako tukaj vidimo, da je največ študijskih programov povezanih s kemijo okolja, predvsem pripada visokošolskemu izobraževanju. Zdaj na samem zemljevidu je lepo vidno, kot je nekako tudi pričakovano, da je največ študijskih programov prisotnih oziroma se izvaja v Ljubljani in v Mariboru. Kar nekaj se jih izvaja tudi v Velenju in pa v Novem mestu. In nekaj malega potem tudi drugod. Torej, če si pogledamo znotraj posameznih študijskih programov, smo določili posamezne vsebinske sklope, ki so kakorkoli povezani s kemijo okolja, znanosti o okolju in podobno. In na področju srednješolske in višješolske stopnje izobraževanja je prisotna predvsem vsebinski sklop varstvo okolja in naravovarstvo. Medtem ko imamo v visokošolskem izobraževanju prisotnih precej več vsebinskih sklopov, tako okoljsko inženirstvo, okolje, okoljske študije, vodarstvo in podobno. Pri samih študijskih programih oziroma vsebinskih sklopih smo določili tudi delež predmetov, ki so povezani s kemijo in v tej tabeli je prikazano, da imamo torej odstotek predmetov namenjenih kemiji in se giblje nekje med 10 in 40 oziroma 50%. Te vsebinski sklopi so predvsem povezani z okoljskim inženirstvom, varstvom okolja, znanostjo o okolju, naravovarstvom in podobno. Na drugi strani smo določili tudi delež torej vsebinskih sklopov povezanih s posameznimi, torej z okoljem v študijskih programih. Pri teh se je izkazalo, da je
odstotek predmetov namenjenih obravnavi okolja precej višji od predmetov namenjenih obravnavi kemije. In tukaj bi poudaril predvsem vsebinske sklope upravljanje z okolja, okoljem, varstvo okolja, ekologija, naravovarstvo. In vidimo, da se odstotki gibljajo vse od 20 pa potem tudi do 100%. Torej na koncu bi še poudaril nekaj ključnih ugotovitev naše študije. Ugotovili smo, da je okoljski študij v slovenskem izobraževalnem sistemu precej dobro uveljavljen na vseh stopnjah šolanja. Ugotovili smo, da je med posameznimi študijskimi programi precej velika raznolikost in da omogočajo tudi precej interdisciplinarnega dela. Kot že rečeno, je zastopanost kemije manjša v opredeljenih študijskih programih, kot pa tistih povezanih z okoljsko vsebino. Ne nazadnje pa je bil namen te študije predvsem ponuditi študentom, raziskovalcem, učiteljem in tako naprej nek vpogled v študijske programe, ki omogočajo študij oziroma šolanje, ki je kakorkoli povezano s kemijo okolja. Torej, na koncu bi se zahvalili še Slovenskemu kemijskemu društvu, v okviru katerega tudi je ustanovljena sekcija za okolje in je v okviru te sekcije je bila pripravljena ta študija. Ne nazadnje bi se zahvalili tudi seveda Evropskemu kemijskemu društvu, ki je dal na nek način inspiracijo za izvedbo te študije in pa vsem vam za pozornost. Čisto za konec bi še povedal, da tukaj od spodaj na tem slajdu imate najina kontakta in sicer, če vas karkoli več zanima v tej študiji, naj jo lahko kontaktirate oziroma, če ste zainteresirani za končen seznam vseh teh študijskih programov, tudi lahko naj jo kontaktirate in ko bo ta pripravljen v končni verziji, vam ga posredujemo. Torej, hvala za vašo pozornost. Hvala lepa, Jan in Janja, za to predstavitev. Zdaj bomo pa kar nadaljevali z naslednjim sklopom in sicer predstavitev odličnih v znanosti in sicer docent dr. Nina Batorek Lukač. Dobar dan, pozdravljeni tudi v mojem imenu. Upam, da vidite prezentacijo. Ja. Okay. Jaz bom pa govorila o eni čisto drugi tematiki in sicer je moja raziskovalno področje vezano na proučevanje v bistvu hipogonadizma oziroma odziva na imunokastracijo. Zdaj, študijo, ki vam bom predstavljala, je del mojega podoktorskega projekta in je plod sodelovanja med številnimi inštitucijami. Za začetek bom pa v bistvu povedala, kaj to sploh hipogonadizem je in v bistvu zakaj imunokastracijo sploh izvajamo. Zdaj, sama v bistvu reprodukcija je pri sesalcih hormonsko regulirana na osi hipotalamus hipofiza gonade. Hipotalamus namreč izloča hormon, gonadotropin sproščujoči hormon, ki se veže na receptorje v hipofizi in potem tam regulira v bistvu izločanje gonadotropinov. To sta luteinizirajoči in folikle stimulirajoči hormon.
Zdaj, pri samcih luteinizirajoči hormon potem kontrolira v bistvu izločanje steroidnih hormonov iz Leydigovih celic v modih, medtem ko folikle stimulirajoči hormon pa nadzoruje tvorbo in zorenje moških spolnih celic v intersticijo mod. Zdaj, kadar pa pride v bistvu do motnje v proizvodnji oziroma izločanju testosterona, pa govorimo o hipogonadizmu. Zdaj, ta hipogonadizem je lahko primarni, kadar gre za neko patologijo, ki nastaja v samih modih, lahko je pa sekundarni, kadar v bistvu imamo neustrezno stimulacijo z strani gonadotropino. Zdaj, prašiči so kot model za proučevanje sekundarnega hipogonadizma posebej primerni zato, ker imajo v modih zelo velik delež Leydigovih celic in tudi zato, ker imamo pri njih razvito metodo, ki jo imenujemo imunokastracija, pri kateri lahko sekundarni gonadizem dosežemo s pomočjo vakcinacije proti gonadotropin sproščujočemu hormonu. Zdaj, zakaj bi to sploh počeli? Razlog je v tem, da v bistvu se je ta metoda razvila kot alternativa klasični kirurški kastraciji, ki jo pa pri v bistvu samčkih izvajamo zato, ker se pri njih, ko nastopi puberteta v Leydigovih celicah, tvori tudi hormon androstenon. Androstenon je pa v bistvu fiziološko gledano feromon, ki privablja samice in ima tudi to lastnost, da je lipofilen, zato se nalaga v maščobnem tkivu in potem pri v bistvu samcih, ki so že spolno zreli, povzroča tak značilen vonj, ki je zelo neprijeten, govorimo o vonju po merjascu in potem tako meso v bistvu potrošniki zavračamo, zato pač tega ne želimo in bodi si pač samčke kastriramo že v prvem tednu življenja ali pa jih kasneje v življenju imunokastriramo. Zdaj, sama imunokastracija je na tržišču že od leta 2009, zato je fiziološki odziv na njo pri mladih merjaščih dokaj dobro raziskan. Po drugi strani pa je v bistvu zelo slabo raziskana pri odraslih merjascih. To pomeni, kadar bi jo izvajali po nastopu spolne zrelosti. Zdaj, zato smo si mi v naši raziskavi zadali, da bomo proučili fiziološke učinke te imunokastracije oziroma androgene deprivacije v pozni fazi spolnega razvoja in sicer na modelu spolno zrelih merjascev. Hkrati pa smo želeli tudi identificirati metode, ki bi jih lahko uporabili kot indikatorje uspešnosti same metode pri živih živalih in potem tudi na klavnih trupih. Zdaj, zato smo zasnovali poskus, v katerem smo uporabili v bistvu merjasce izločene iz osemenjevalnega centra. Te živali smo imunokastrirali po klasičnem protokolu, to pomeni, da so dobili dve dozi vakcine v razmaku 4 tednov, zadnjo dozo 4 tedne pred zakolom. Kot kontrolo smo uporabili mlade merjasce in tudi mlade imunokastrate, imunokastriranje v bistvu po istem protokolu. Zdaj, tekom poskusa smo vzorčili kri, zato ker nas je zanimal, kak je nivo protiteles proti gonadotropin sproščujočemu hormonu. Želeli smo ugotoviti tudi, kako v bistvu pada ali narašča koncentracija testosterona, luteinizirajočega hormona in folikle stimulirajočega hormona. Potem smo na zakolu prestregli reprodukcijske organe, ki smo jih disecirali in potem določali težo mot in akcesorni spolni žlez. Odzeli smo tudi vzorce za histološke analize in za ekspresijo genov, ter maščobno tkivo, zato ker smo želeli določiti še koncentracije substanc vonja po merjascu. Zdaj, dobili smo en kup rezultatov in od teh vseh smo potem izbrali spremenljivke, ki so bile najbolj povezane z odzivom na imunokastracijo in spolno zrelostjo, ter jih v bistvu vključili v analizo glavnih komponent. Rezultate te analize pa smo potem podvrgli še hierarhičnemu združevanju in dobili smo tako lepo drevo, na katerem se jasno ločita dve populaciji in sicer ene živali, za katere lahko rečemo, da so dosegle hipogonadizem oziroma so uspešno imunokastrirane, ter druge živali, ki hipogonadizma niso dosegle oziroma so fiziološko gledano ostale merjasci. Zdaj, pač uspešnost vakcinacije je bila v bistvu pri vseh spolno zrelih merjascih vidna na ta način, da so imele vse zadostno količino protiteles proti gonadotropin sproščujočemu hormonu, je pa bil potem odziv drugačen pri nekaterih živalih in sicer hipogonadizem je doseglo samo 53% teh merjascev imunokastriranih,
kar je podoben delež, kot ga opažajo pri uspešnosti sekundarnega hipogonadizma pri ljudeh, kadar gre v bistvu za zdravljenje raka prostate. Je pa ta delež bistveno nižji, kot smo ga pa bili do zdaj vajeni pri mladih merjascih, pri katerih je imunokastracija skoraj 100% uspešna. Zdaj, kot indikatorje na liniji klanja smo izpostavili indetestiso, to pomeni teža preračunana na težo trupa in barvo parenhima mod, medtem ko so se pri živih živalih kot najboljši indikator se je izkazal testosteron, ki tudi nakazuje na to, ali obstaja potreba še po tretji vakcinaciji ali ne. Na histoloških preparatih pa je zelo dober pokazatelj v bistvu razmerje med citoplazmo in jedrom Leydigovih celic, zato ker Leydigove celice v bistvu zelo hitro odreagirajo in potem, ko niso več aktivne, se njihova citoplazma skrči. Zato bi bilo z moje strani vse. Hvala za vašo pozornost. Hvala lepa za predstavitev. Zelo zanimivo. Predvsem tudi razlog, zakaj se to izvaja. Bomo potem nadaljevali, zdaj pa imamo na vrsti izrednega profesorja, oziroma profesorja Gorazda Bajca, se upravičujem. Ja, dober dan. Dober dan. Bi samo zdaj poskusil šerati svoj screen, samo mi dovolite, da bom takoj tehnično in upam, da bom tudi uspešen. Samo, če mi poveste, če se vidimo. Vidimo. In tudi moj PowerPoint. Tudi. Ja, hvala lepa. Najprej najlepša hvala za povabilo. V par minutah bom razložil pač tale dosežek, ki sva s kolegom Borutom Klabjonom pač dosegla. Drugačna tematika, tu govorimo o zgodovinopisju. In sicer pripravila sva leta 2021 in izdala eno znanstveno monografijo, ki sva jo tudi potem prevedla v italijanski jezik. In je monografija, ki govori o Narodnem domu v Trstu. Knjiga ni samo in izključno o tem požigu Narodnega doma leta 1920, je širša zadeva, govori o tem, kar je bilo prej, požig in usoda potem te stavbe in vse to, kar je bilo zraven te stavbe. Se pravi, dosti bolj kompletna raziskava. Da smo to lahko pripravili, smo analizirali zelo veliko arhivskih virov, pravzaprav iz 19 arhivov iz celega sveta. Trsta, Rima, Beograda, to govorimo o Londonu, govorimo o francoskih arhivih, Nantes, Pragi, o ZDA, Berlinu in tako dalje. Teoretsko zadevo smo postavili v moderni teoretski okvir to zgodbo. Tu imamo povezavo urbane zgodovine, študija prostora, diplomatska zgodovina, socialna, kulturna, pravna, vojaška. Se pravi, da smo zadevo zaobjeli v tako manj 360 stopinj zgodovinopisju. Knjiga, zelo kratko bom sedaj predstavil, 9 poglavij, pravzaprav 10, ker je eno daljše poglavje o zaključku, z vsemi karakteristikami neke takšne raziskave. Če bo koga zanimalo, in potem lahko tudi v diskusiji, imamo predzgodovino, kaj je bilo prej, kako je bila izgradnja te pomembne zgradbe slovenske v centru mesta leta 1904, ko se že pojavilo prva nasprotja. Potem, kaj je bilo v tej zgradbi, tukaj je samo en podatek, bila je krasna zgradba, en nek biser, imela marsikaj od gledališča do hotelja, ki se imenoval Balkan, do prostora društev, tudi kegljišče je bilo, telovadnica, zasebni prostori, ki so dajali tudi v najem, tako so se autofinansirali in ogromno delovanja v 16 letih. Vmes je prva svetovna vojna in tukaj je tretje, četrto poglavje, ki nam razlagajo tisto ozadje, da razumemo potem, zakaj je prišlo do tega požiga in je
najobširnejše peto poglavje, požig leta 1920, ko je bilo usporedno tudi dosti več drugih nasilij, tudi zelo podobnih. 13. julija 1920 požgejo ta narodni dom v Trstu, naslednji dan recimo tudi požgejo tistega v Pulju v zelo podobni dinamiki. Tu smo pregledali veliko gradiv glede makrozgodovine in tudi mikrozgodovine. To je diplomacija, to so vrhovi italijanskih oblasti in vojske, pa tudi takšni viri, da govorimo o usodi navadnih ljudi, ker nas je zanimalo, kot sem rekel na začetku, zelo široko zajeti celotno zadevo. Tukaj je tudi še nekaj fotografij prav novih, izvirnih, o notranjosti uničenja te osrednje stavbe v Trstu. In potem sledi poglavje, kaj pa se je zgodilo po tem požigu, ker tu je bil pravzaprav verjetno največji manko, kako zadevo v bistvu potem morajo lastniki pravzaprav plačati, preuredijo to v nek hotel, nasilje se tu tudi ne ustavi in tudi glede tega, kako je uspelo nacionalističnemu Trstu, pravzaprav to stavbo skriti. Pred to stavbo so zgradili druge stavbe večje in nekako ni šlo v pozabo, pa vendar tudi vizualno zadevo zelo dobro zakrili. In tu so se pojavile zelo zanimive zgodbe o tem, kako so doživeli zadevo tisti, ki so tukaj vse izgubili. In tukaj imamo zgodbo prav usodo navadnih ljudi in tukaj sva s kolegom Borotoklavjem odprla pravzaprav novo poglavje o odškodninah. Po kratkem poglavju o druge svetovne vojne, kjer se nič pravzaprav ne spremeni, razen tega, da se spremeni zadeva okoli konteksta, slovenska stran ali pa jugoslovanska stran je pravzaprav prvič močna v zgodovini in se jo Italijani pravzaprav prvič bojijo, pridemo v obdobje po drugi svetovni vojni. V času od leta 1945 do 1954 so tu zahodni zavezniki, Angloameričani, ki želijo dati Slovencem nekaj pravic, ki so jih izgubili pod fašizmom, vendar ne vse, in med temi absolutno ne vračanje teh nepremičnin. In najpomembnejša je bila tale narodni dom osrednji v Trstu. In tu se pokaže tista karakteristika, ki se potem vlekla v vseh naslednjih obdobjih in sicer niso želeli dopustiti, da bi Slovenci imeli nek takšen osrednji center v samem središču mesta. Zdaj tega tukaj po razmejitvi leta 1954 se ta odnos do Slovencev pravzaprav nadaljuje. Ne morejo, niso jim hoteli dopustiti, da so uspešni v centru mesta. In zaradi tega enega pravega nadomestila za ta požgani dom ni bilo. Prišlo je do, rečemo, delnega nadomestila za izgradnjo novega doma leta 1964, to je kulturni dom. Kaj pa je bilo ključno, da ni bil v središču mesta. Torej, Slovenci so lahko uspešni, vendar v centru mesta ne, torej bili so getoizirani. Bilo veliko prizadevanj za povrnitev, Slovenci seveda so se tukaj prizadevali za marsikatero zadevo, za šolstvo, kultura je treba po fašizmu tudi postaviti na noge. Odprtih ima skratka veliko, veliko vprašanj. Prava novost je leta 2001 z tako imenovanim zaščitnim zakonom, kjer je obljuba, da bo da lahko Slovenci dobili v uporabo tole stavbo. Pri tem pa je še ena velika novost leta 2020, ko je prišlo do te velike spremembe, ko je italijanska država obljubila, da bo slovenski narodni skupnosti vrnila dom in ob 100. obletnici požiga se je začel tale iter vračanja. Poznavalci pravijo optimistično, da bo trajalo to še 10 let. Ne glede na to, da bo verjetno tukaj še veliko potrpljenja treba imeti, se je nek začetek tukaj novega življenja Slovencu v centru mesta pa zaprav začel.
Potrebovali smo eno takšno knjigo, ker je prvič prikazala kompleksnost. Zaradi tega smo imeli tudi dobre odzive, bodi si v stroki, v družbi, v medijih. Kot rečeno na začetku, tudi sva objavila prevod v italijanščino in to je zelo pomembno pri vsedržavni založbi v Italiji, ki je zelo pomembna za takšne študije, to je Il Mulino di Bologna. Bili smo tudi nominirani za nagrado Clio, pa obenem in s tem bom tudi svoj poseg zaključil. Še zadnja priča požiga, priznani, sedaj žal že pokojni pisatelj Boris Pahor, je za to našo knjigo, ki nosi naslov Ogen, ki je zajel Evropo, povedal naslednje. Vsem svetuje pa vsem evropejcem, da to knjigo preberejo. Zakaj? Ker je v njej začetek evropske moderne zgodovine, cel kompleks rojstva diktatur v Evropi. Knjigo sva napisala Borut Klabjan iz znanstveno-raziskovalnega središča v Kopru in Goraz Bajc, ki sem na univerzi v Mariboru. Predstavil sem Goraz Bajc, ker je Borut Klabjan žal trenutno zaseden. S tem se vam lepo zahvaljujem in vam za vašo pozornost izrekam seveda najlepša hvala, ter bom na razpolago za vaše vprašanja. Hvala. Hvala lepa. Sedaj pa nas čaka še zadnja predstavitev danes in sicer Jaša, izvolite. Najlepša hvala za povabilo v to za res interdisciplinarno sekcijo. Samo preverjam, če se v redu vidimo. Vidimo, ja. In prezentacijo. Hvala. Mogoče bi začel s kratkim, na videz preprostim citatom. Se mi tole ne premika, spuščice ne delujejo, mogoče skusim tako. Aha, zdaj skratka, z naslednjim citatom. Zaradi pretirane vneme in skrbi za vodenje procesije Velikega petka je očeta Maura iz Lacfonsa napadla zločesta mrzlica. Bocen 2. maja 1710. Avtor zgornega zapisa je Remijas Kesbacher, danes le malo znani kapucinski menih iz Južne Tirolske, ki se je v 18. stoletju v svojem okolju uveljavil kot cerkveni zgodovinar. Zapis je iz njegovega dela Litere Funerales, obsežnega v zgodovino v rokopisu ohranjenega nekrologa njegovih sobratov iz Tirolske, pa tudi drugih za zgodovino kapucinskega cerkvenega reda pomembnih ljudi. Tisto, kar ob tem kratkem sporočilu bode v oči, je navedeni vzrok smrtonosne bolezni očeta Maura. V 18. stoletju so tako imenovano zločesto mrzlico, res da povezovali s številnimi, neravno specifičnimi razlogi. Ti so bili lahko napačna ali nezadostna prehrana, neprimerne bivalne in nasploh slabe življenjske razmere, a tudi, če upoštevamo razpoloženje bolnika, globoko notranje zadovoljstvo. Toda to, da bi oče Maver za zločesto mrzlico zbolel in celo umrl zaradi priprav na procesijo Velikega petka, se zdi iz današnjega zornega kota neverjetno. Verjetneje je, da moramo zgornji zapis razumeti v retoričnem smislu. Zdi se, da je skušal njegov avtor s hiperbolo, torej z namernim pretiravanjem, pri bralcu ustvariti vtis izjemne predanosti, nesebične, brezpogojne, celo absolutne požrtvovalnosti. S tem, ko se smrt očeta Maura nanaša na procesijo Velikega petka, zbudi posebno pozornost tudi sprevod. Ta se naenkrat kaže kot političen, skoraj da mučeniški podvig. Politično ima pomembno vlogo tudi v kulturno-zgodovinski in komparativistični raziskavi, na podlagi katere je nastala knjiga z naslovom V negibnih in nepremaknjenih stopinjah zgodnje novoveške procesije Velikega petka kot projekt protireformacije in katoliške prenove. Sprevodi Velikega petka oziroma, kot jim tudi pravimo, pasijonske procesije so v njej obravnavane kot eminentno politični fenomeni.
Čeprav segajo njihovi začetki že v 4. stoletje, so svoj največji razcvet doživele v obdobju protireformacije in katoliške prenove. Še zlasti sta jih spodbujali dve takrat novi, pomembni katoliški sili, red kapucinov in red jezuitov. Zdaj, kako kar najbolje razumeti omenjene procesije? Večina dokumentov o njih manjka, saj so se v druge polovice 18. stoletja dalje s prepovedmi razsvetljenskih, posvetnih in tudi cerkvenih oblasti izgubili ali pa so jih namerno uničili. Že zgolj zato se je zdelo nujno, da v raziskavo vključimo škofjeloški pasjon, to najstarejše slovensko, v celoti ohranjeno dramsko besedilo, ki ga je med letoma 1725 in 1727 napisal kapucin Romuald Štandrški. Kot veste, so tradicijo pasijonskih procesij v Škofji Loki prav s pomočjo omenjenega besedila ob koncu 90. let minulega stoletja obudili in je od leta 2016 kot nematerialna kulturna dediščina pod UNESCO-vo zaščito. V naši raziskavi je škofjeloški pasjon po eni strani služil kot izjemen primer za to, da zgodovino pasjonskih procesij, tako rekoč na lokalni, mikroravni, obnovimo. Po drugi strani pa je bilo branje besedila izhodišče, nekakšna odskočna deska za prikaz in analizo kompleksnih kulturno-zgodovinskih ozadij, na katerih so lahko po koncu Tridentinskega koncila, se pravi ekumenskega cerkvenega zbora, ki je v severnoitalijanskem Trentu potekal sredi 16. stoletja in na katerem je cerkev sprejela prelomne politične reforme, nastali ne le škofjeloški pasjon, temveč tudi vsa druga tovrstna besedila. Teoretsko se raziskava naslanja na povsem nov koncept kulturne produkcije nemškega komparativista Joachima Küpperja, ki kulturo razume kot virtualno omrežje. Takšna omrežja po njegovem nikoli ne nastanejo spontano, temveč jih vselej namerno ustvari človek. Nikoli niso popolna in nikoli ne trajajo večno. Namen njihovega časovno omejenega obstoja pa je transfer, torej prenos tako imenovanega kulturnega materiala. Ta lahko zajame artefakte, kot so slike, kipi in knjige, toda še bolj, kadar govorimo o literaturi, zajema miselne forme, naprimer motive, dramske osebe, ali pa vednost o ustvarjalnih literarnih postopkih. Ker naj bi v zgodnje novoveški rimokatoliški cerkvi razvejena kulturna omrežja vzpostavili zlasti kapucini in jezuiti, raziskava podrobno osvetli starejšo zgodovino obeh redov. S pomočjo teoloških, zgodovinopisnih in literarnih virov pojasni, zakaj so lahko prav kapucini in jezuiti od 17. stoletja dalje ključno prispevali k širitvi pasijonskih procesij po vsej katoliški Evropi. Poleg že omenjenega dejstva, da so bili v času Tridentinskega koncila razmeroma novi na političnem prizorišču in zato brez bremen stare cerkve, sta k temu pripomogla njihova zavezanost pastoralnemu delu, torej delu z ljudmi, in drugič njihova nenavadno visoka mobilnost. Raziskava prikaže razvoj pasijonskih procesij, njihovo sorodno žanri, kot sta pridiga in tako imenovane telovske procesije, se pravi procesije, ki so potekale vsako leto v praznikih svetega grešnega telesa in krvi, pa tudi njihov konec, ki je v svetem rimskem cesarstvu se upadal z obsežnimi reformami cesarice Marije Terezije in njenega sina, cesarja Jožefa II. Ne nazadnje so v raziskavi zbrani podatki o zgodnje novoveških pasijonskih procesijah, ki so jih kapucini in jezuiti uprizarjali v regijah, ki sta to zadevno najbolj raziskani, to sta Južna Nemčija in Tirolska. Že prej smo omenili vlogo, ki jo je imel v raziskavi škofjeloški pasjon. Šele s tem, ko smo osvetlili njegova ozadja, smo ga postavili na evropski zemljevid pasjonskih procesij. Očitno je, da ni pomemben le za, kot se pogosto poudarja, razvoj slovenske nacionalne identitete. V raziskavi, ki je bila uvrščena v laskavi izbor odlični v znanosti, se vsaj toliko kaže kot trden in nespregledljiv gradnik evropske kulturne zavesti. Hvala lepa. Hvala lepa. Jaz bi se rada vsem skupaj lepo zahvalila za sodelovanje na eni strani tako raziskovalcev iz različnih institucij,
kot tudi učiteljem, ki so prišli na to 16. mednarodno konferenco o prenosu tehnologij.